jeseni se poveča potreba po sezonskih delavcih v kmetijstvu. Promocija novih podjetniških pospeševalnikov. Na drugi gimnaziji so pripravili sejem rabljenih učbenikov. Dobar dan. Jesenska opravila po sadovnjakih in vinogradih so priložnost za številne brezposelne, da poprimejo za sezonska dela. Medtem, ko so se prejšnja leta to počeli večinoma tujci, pa je zadnje leta zaradi krize dovolj domače delovne sile. Samo v Mariboru je skoraj 15.500 ljudi brez zaposlitve. Delodajalci pa so v sezonska dela letos vključili kakih 400 ljudi. Na okoli 25 hektarjih sadovnjaka Juhartovih na Ptuju so prav danes začeli obirati jabolka. Okoli 10 obiralcev je vključenih prek sezonskih del. Zato, ker sem brezposelna, ostala brez službe, to se je pojavilo zdaj. Zdaj se iščemo delo na sen, druge tak nič ni. Delo pa zaslužek, ker sem brezposelna in rabim vseeno neki denar, nek prihodek. Dosti je novih in ti še ne znajo obirati in je treba pokazati, je treba več biti z njimi in tak. Tak da potem pa postopoma po vsaki dan več ljudi, ne. Njihov dnevni zaslužek za 8 ur dela in opravljeno normo je okoli 28 evrov, a kot pravi naša delodajalka, vsi niso za to delo. Čeprav danes v njenem sadovnjaku ni tujcev, pa prizna, da so bili ti bolj zanesljivi. So se pripeljali tule iz Zagorja, se je naročil avtobus, pa si imel ljudi, medtem ko tu pa nikoli ne veš, kdo bo. Koliko oseb boš imel drugi dan, recimo, se zelo zmoči, smo mokri ali kaj, teče z dreves, nekoga več jutri ne bo, ne. Na Mariborskem zavodu za zaposlovanje so letos od delodajalcev prejeli prošnje za 84 delovnih dovoljenj za tujce, izdali so jih le 49. Tako da iz leta v leto poskušamo torej delovno dovoljenja oziroma zmanjšati in nekako prepričati izvajalce, da zaposlujejo slovenske iskalce zaposlitve. Ob tem ugotavljajo, da se v ta dela vključujejo vsi, ne glede na izobrazbo. Med sezonskimi delavci pa je tudi vse več upokojencev in zaposlenih z nizkimi dohodki. Ob objavi 2 novih razpisov, na katerih lahko mlada zagonska podjetja pridobijo skupaj skoraj 2,5 milijona evrov, so pri iniciativi Startup Slovenija organizirali vseslovenski roadshow oziroma predstavitvene delavnice. Pripravljajo 8 dogodkov, prijavilo se je več kot 250 udeležencev. Danes so razpisa predstavili v Mariboru. Na prvem razpisu bodo lahko mladi podjetniki pridobili 50, na drugem pa 200 tisoč evrov. V tovarni podjemov so se tokrat odločili, da stopijo v stik s bodočimi prejemniki subvencij. Da stopimo prav neposredno na terenu stik za podjetniki, ki se nameravajo prijaviti in da dobijo res konkretne informacije iz prve roke, ne pa samo recimo iz spletne strani. Tako da res želimo v bistvu spoznati podjetnike, ki se želijo prijaviti. Skupno bodo pomagali 27 podjetjem, na razpis se lahko prijavijo vsa mlada podjetja z dobro idejo, ki potrebujejo semenski kapital. Podjetja, ki so stara manj kot 5 let, bodo lahko kandidirala za pridobitev semenskega kapitala ali v obliki konvertibilnega posojila ali pa v obliki kapitalskega vložka. Gre za način financiranja, ki je v Evropi zelo poznan. Podjetniki bodo dobili tudi kakovostno svetovanje. Na voljo bo 42 startup mentorjev z najsodobnejšimi znanji, delovnimi prostori in mednarodno promocijo. In smo pripravili 2 nova pospeševalnika, kjer v paketu dobijo mladi ali starejši, kdorkoli se želi lotiti inovativnega startupa, znanje, startup mentorja, dobijo infrastrukturo, celotno podporo in pa tudi kapital. Predstavitve se bodo odvile še v Celju, Ljubljani in Novi Gorici. Zaključna bo 11. septembra v Mariboru. Rok za oddajo prijav pa je 15. september. Slaba 2 tedna pred začetkom volilne kampanje so v Mariboru uradno znani le 3 županski kandidati. Ob Andreju Fištrovcu, ki še zbira podpise, in Bernardu Memonu, ki ga je predlagala stranka Nova Slovenija, je danes županskega kandidata mestne občine Maribor potrdil tudi SDS, ki se v volilni boj spušča s Tomažem Kanclerjem. Slednji je za to funkcijo kandidiral že leta 2010. V vseh teh letih Maribor ni bil deležen tiste spremembe, ki se zasluži. Maribor se še nadalje na nek način ločuje med mi in vi in z svojim znanjem, z svojo umirjenostjo, razumom želim preseči vse te meje. Župan mora vse narediti v smeri, da se
mala podjetja, mikropodjetja spostavijo do take ravni, da lahko sprožimo povečanje števila zaposlenih. Če tega ne bomo storili s prvo na malem nivoju, pošli na teh večjih projektih, ki jih župan omenja, se bojim, da bo prepozno, da bo Maribor prazen. Z rabljenimi učbeniki lahko družine veliko prihranijo. Priložnost za nakup le-teh je bila danes tudi v avli druge gimnazije Maribor. Z nakupom so lahko dijaki prihranili tudi do 80% cene. Nov komplet učbenikov in delovnih zvezkov za enoletni gimnazije stane okoli 150 evrov. Z uporabo rabljenih pa lahko dijaki in predvsem njihovi starši veliko prihranijo. Nekaj učbenikov sem dobila že iz učbeniškega sklada, nekaj dva sem kupila sama, pa zdaj tu na sejmu še nekaj. Koliko je konkretno stal ta učbenik, ki si ga kupila? 4 evre. Drugače pa mislim, da okoli 15 ali nekaj takega. Učbenike so prodajali dijaki, ki so letos končali šolanje. Sejem rabljenih učbenikov je na drugi gimnaziji stalnica. Upamo, da bo zaslužek čim višji, ampak tudi z 5 evrov smo verjetno zadovoljili na en učbenik. Najbolj grejo recimo kemija, geografija, ti predmeti, ko jih ima največ ljudi na maturi, drugače tudi slovenščina, matematika, v bistvu vseeno. Večino učbenikov pa si gimnazijci izposodijo v šolskem učbeniškem skladu. To letno stane okoli 50 evrov. Tretjina cene, nabavne cene učbenika je, se plača torej sproti, tako da se dejansko učbenik v 3 letih nekako izrabi oziroma lahko tudi nadomesti. Učbeniki kljub sodobnim tehnologijam ostajajo osnovno orodje pri učenju in pridobivanju novega znanja. Da so najpomembnejše informacije zbrane na enem mestu, zapisane na papir in zvezane v knjigo, daje poseben občutek tudi sodobni mladini. V Sloveniji bi z električnimi vozili že danes lahko zamenjali približno četrtino vseh oziroma do 250 tisoč avtomobilov. Tako so izračunali v sklopu demonstracijskega projekta električne mobilnosti v Sloveniji, ki ga izvajajo v Centru odličnosti nizkoogljične tehnologije CONOT. Sicer pa trenutno pri nas, kot boste videli pri domačih vesteh, intenzivno menjujemo vlado. Predsedniki koalicijskih strank Miro Cerar, Karl Rjavec in Dejan Židan so dopoldne parafirali koalicijsko pogodbo. Socialni demokrati na konferenci stranke sporazum potrjujejo že danes, svet Desusa pa v ponedeljek. Takrat je predviden tudi podpis koalicijske pogodbe. V pogodbo so partneri zapisali le razdelitev resorjev po strankah, saj postopek iskanja posameznih ministrov še poteka. Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije predlaga spremembe pravil obveznega zdravstvenega zavarovanja, s katerimi se širi pravica do zdraviliškega zdravljenja za mladoletne z nekaterimi redkimi, a težkimi zdravstvenimi stanji. Med drugim bodo lahko posamezniki z določenimi boleznimi po poškodbi ali operaciji šli na zdraviliško zdravljenje tudi, če to ne bo nadaljevanje bolnišničnega zdravljenja. O predlaganih spremembah je do 1. septembra potekala javna razprava, zato se lahko predlog ob morebitnih pripombah še spremeni. Kdaj bodo novosti začele veljati, še ni znano. Na letošnjo lestvico 500 največjih gospodarskih družb v srednji Evropi družbe Deloitte se je uvrstilo 16 slovenskih družb. Najvišje uvrščena je skupina Petrol, ki je z 32. napredovala na 28. mesto, sledi pa je skupina Mercator, ki je z 44. padla na 51. mesto. Raziskava sicer kaže, da je gospodarsko okolje v srednji Evropi v precej slabih razmerah. Zaznamujeta ga stagnacija in stabilnost. Skupaj so prihodki vseh podjetij na lestvici zrastli le za 0,2% na dobrih 716 milijard evrov. V spomin na prenos škofijskega sedeža iz Šantandraža, kar je tudi eden od spominskih dnevov mestne občine Maribor, pravkar poteka svečanost v Narodnem domu. Slavnostni govornik je dr. Jože Kopejnik, predsednik Mohorjeve družbe v Celovcu. Jutri bo namreč 155 let, odkar so se s pomočjo škofa Antona Martina Slomška spremenile meje škofije. Še istega leta je Slomšek ustanovil bogoslovje in teološko šolo v Mariboru. Danes se mariborska nadškofija ukvarja s finančnimi težavami in je že leto dni brez nadškofa. Začasno vodenje je prevzel celjski škof Stanislav Lipovšek, saj Vatikan naslednika Marjana Turnška še ni imenoval. Gotovo je naša največja želja, da ohranimo Slomškovo dediščino. To je aksiom, to ni kaj. Tu se bomo na vso moč trudili.
mi smo lahko brez vseh teh finančnih pa materialnih osnov. Glavno, da ohranimo mi to sporočilo, to Slomškovo izročilo. Saj vemo, kaj pomeni Slomšek recimo za Maribor, kaj pomeni visoka bogoslovna šola, tako rekoč prehodnica univerze, kaj pomeni Mohorjeva družba. Recimo, to so institucije, ki so nadčasovne. Mednarodni literarni festival Viljenica, ki ga nocoj odpirajo v Sežani, so tudi letos uvedli literarni predvečeri v več mestih. V Mariboru so sinoči gostili slovensko pisateljico in literarno kritičarko Gabrielo Babnik ter kanadsko pisateljico Lindo Spalding. Linda Spalding, ameriško-kanadska pisateljica, je avtorica odmevnih romanov in dobitnica najprestižnejših literarnih nagrad. Odlomek iz romana Nakup je prvi in še neobjavljen prevod njenega dela v slovenščino. How long is the life of a tree? Here in the soil, just around and covering the roots of the locust, there are drops of blood, and a tree does not bleed. Above the ground, a boy is hanging, not by his neck, but by his hands, one of which has been torn by a knife, and there is no one around to see him kick or to find him in time to cut him down. Slovenskemu občinstvu poznana zlasti kot literarna kritičarka Gabriela Babnik je bila tokrat v spredju kot pisateljica. Ivana je odprla mizico pred seboj, na njo položila kozarec in na skrivaj primerila sosedo. Zdelo se je, da je njen videz ravno pravšnji. Če Ivana v Londonu poleg osamljenosti seveda kaj zares motilo, je bil to vsak dan svež otok mladih deklet in žensk, ki so pretirano skrbele za svoj videz in jo s tem konstantno opozarjali na njeno nizko tržno vrednost, ne glede na pridobljeno izobrazbo. Pisateljici iz različnih koncev sveta združuje življenjska izkušnja potovanj, odhajanj, bivanja v drugih kulturah in državah. Vsekakor je značilno za obe prav to prehajanje, ta neka hibridnost iz kulture v kulturo, iz jezika v jezik, iz obdobja v obdobje. Kot je tudi nekako vodilna tema letošnje Viljenice, moto letošnje Viljenice je namreč prav iz jezika v jezik. Letošnji 29. festival Viljenica prinaša literaturo 44 avtorjev iz Srednje Evrope in drugod, ki podajajo literarno besedo v več kot 20 jezikih. Literarni večer v Mariboru pa je potekal pod okriljem praznovanja 65-letnice Mariborske knjižnice. Košarkarji Slovenije pravkar na svetovnem prvenstvu v Španiji igrajo zelo pomembno, sicer pa četrto tekmo pretekmovanja v skupini D proti Angoli. Slovenija je po treh zmagah proti Avstraliji, Mehiki in Južni Koreji ena od štirih še neporaženih ekip na prvenstvu. Enaki skupiček imajo le še ZDA, Španija in Grčija. Ob današnji zmagi proti Angoli bi bila Slovenija na pragu prvega mesta v pretekmovanju, to pa bi omogočilo boj za najvišja mesta. V Zagrebu pa se je danes začelo balkansko prvenstvo v preskakovanju ovir. Jutri bo na njem tekmoval Mariborčan Urh Bauman, ki se že od mladih nog ukvarja s konjeništvom in je nedavno v Ljubljani postal državni prvak. Kako usklajen je Urh Bauman s konjem Korjanom Kartagom, s katerim je prvič postal najboljši v Sloveniji, je bilo vidno na treningu pred odhodom na balkansko prvenstvo. Na njem sta zanesljivo opravila z vsemi ovirami in nakazala, da bosta tudi v Zagrebu ciljala na odmevno uvrstitev. Sicer pa je dolgoletni slovenski reprezentant z iztekajočo sezono zadovoljen. Mislim, da je to moja najboljša sezona v karieri. Bil sem drugi v Grand Prixu za Longines ranking v Italiji, kar nekaj med prvih 15 v svetovnem pokalu. In zdaj še ta kvalifikacija za evropsko prvenstvo naslednje leto, mislim, da je to res super sezona. V svoji dolgoletni športni karieri je Bauman večkrat naskakoval naslov članskega državnega prvaka. Na hipodromu v Stožicah je brezhibno opravil s finalnim nastopom in za seboj pustil Robija in Tadeja Skazo iz Velenja. In napeto je bilo do zadnjega dneva, ampak Kojn je res pokazal svojo kvaliteto in vse zadnja dva dni je šel brez kazenske točke, tako da na koncu je z lahkoto zmagal. Baumanov najboljši letošnji rezultat je dosežena norma v kvalifikacijah za evropsko prvenstvo. To bo naslednje leto v nemškem Aachenu. S tem je postal član konjeniškega kluba Maribor prvi Slovenec, ki bo sodeloval na tekmovanju, ki ga uvrščajo med največje na svetu. Tokratna oddaja Tele-M ob 20.05 bo prav posebna. Ne le zaradi voditelja športnega novinarja Draga Soršaka, ampak tudi zaradi vroče športne teme. Je tako, Drago?
Ja, prav imaš. Glede na to, kar smo doživeli prejšnji teden, verjetno slutiš tudi, o čem bomo govorili. Šlo bo za nogometni klub Maribor, ki bo v tem letu še drugič v svoji zgodovini okusil igranje v Evropski ligi prvakov. V oddaji se bomo posvetili tako dogodkom izpred 15 let, ko je Maribor prvič zaigral v najcenjenejšem evropskem tekmovanju, kot tudi tistemu, kar se je dogajalo v letošnjem poletju. Z menoj bodo Željko Filipovič, član udarne mariborske enajsterice, ter Marinko Galič in Kliton Bozgo, ki sta bila člana sijajne generacije iz leta 1999. Hvala, zdaj pa se sliko in besedo selimo na tuje. Ukrajinski in ruski predsednik Petro Porošenko in Vladimir Putin sta se dogovorila za prekinitev ognja na vzhodu Ukrajine, so sporočili iz Porošenkovega urada. Dogovor naj bi dosegla med telefonskim pogovorom. Iz Kremlja so med tem glede pogovora sporočili le, da se pogledi predsednikov glede prekinitve ognja v veliki meri ujemajo. O ukrajinski krizi je govoril tudi ameriški predsednik Barack Obama, ki je na obisku v Estoniji. V Talinu, kjer ga je sprejel estonski predsednik, je poudaril, da se nasilje na vzhodu Ukrajine ne bo končalo, dokler bo Rusija pošiljala svoje vojake v sosednjo državo. Obama, ki se bo sestal tudi s predsednikom Litve in Latvije, bo zvečer odpotoval v Wales, kjer se bo jutri začel vrh zveze NATO. Ameriška vojska bo v Irak napotila dodatnih 350 vojakov. Odločitev o okrepitvi ameriških sil v tej državi je sprejel ameriški predsednik Obama le nekaj ur potem, ko je skrajna sunitska skupina Islamska država objavila videoposnetek usmrtitve še enega ameriškega novinarja, 31-letnega Stevena Sotlofa. Sotlof je izginil avgusta lani v Siriji, pojavil pa se je že na posnetku usmrtitve novinarja Jamesa Foleya pred približno dvema tednoma. Združene države so potrdile, da je posnetek Sotlofove usmrtitve avtentičen. Starši hudobolnega britanskega dečka Ashia Kinga, ki so minuli teden zaradi nestrinjanja z dečkovim zdravljenjem zapustili Veliko Britanijo, so ponovno na prostosti. Špansko sodišče je odredilo njihovo izpustitev, potem ko je Velika Britanija preklicala evropski zaporni nalog. Kingova bosta dečka, ki se zdravi v bolnišnici v Malagi, obiskala še danes. Ashia pa bo najverjetneje odpotoval na Češko, ker so družini ponudili nove možnosti zdravljenja dečka. Ena največjih znamenitosti Bruslja, kip lulajočega dečka, manekin Pis, je ponoči doživela vandalski napad. Nepridipravi so ga namreč pobarvali z rumeno barvo. Sicer pa to ni prvi tovrstni napad na znamenit kipec. Nazadnje so ga na podoben način oskrunili pred 4 leti. Obiskovalci britanskega glavnega mesta pa bodo lahko do konca septembra poleg vseh znamenitosti videli še novost. 21-metrskega plavajočega nilskega konja, znanega nizozemskega umetnika Florentina Hoffmana. Ta je sicer zaslovel po velikanskih plavajočih gumijastih hračkah. Njegova tokratna instalacija, ki jo je navdihnila knjiga njegove hčere, pa nosi naslov Hippotims. Poglejmo še v nebo. Jutri bo oblačno, občasno bo deževalo, manj ob morju. Tam bo pihala šibka do zmerna burja, drugod pa severovzhodnik. V petek bo spremenljivo oblačno, zjutraj ponekod s kratkotrajno meglo. Na Primorskem bo po večini suho, drugod bodo predvsem popoldne nastale posamezne plohe. Tudi v soboto bo dopoldne večinoma suho, popoldne pa bodo predvsem v notranjosti Slovenije nastale krajevne plohe in kakšna nevihta. Na obali bo oba dneva pihala šibka do zmerna burja. Dnevnik je s tem končan, vabljeni k ogledu spet jutri ob isti uri. Nasvidenje.